zdi, da preveč sedimo v resnici v kabinetih, ne? In premalo dejansko to, kar znamo, skušamo spraviti v prakso. Naš čas je čas, v katerem nam vladajo korporacije z znanjem, ne? Se pravi, kot nam seveda ne vladajo vlade, ne? Ali pa politične stranke, ampak vlada seveda mednarodni kapital, preko korporacij in preko svojih institucij, kot so Mednarodni monetarni fond, Svetovna banka in tako. In seveda oni vladajo z znanjem. Ne? Ameriške korporacije so začele pamet, jaz vedno rečem, da pač te šali imenuje združeni možgani z EDA. Ne? Torej, oni so začeli ne najboljše možgane tega sveta kupovati že hitro po drugi svetovni vojni in to po celem svetu, to pomeni vključno za seveda Sovjetsko zvezo, ki je imela odličen šolski sistem, bistveno boljši seveda kot Amerika. Seveda zdaj imamo na strani tistih, ki vladajo ogromno količino in koncentracijo znanja, vsega, ne samo tehničnega, tudi seveda družboslovnega in humanističnega. Na drugi strani pa seveda smo tisti, ki smo predmet tega vladanja, pravzaprav popolnoma neopremljeni. Ne? Ljudje dejansko ne razumejo, kaj se jim dogaja. Ne? To zdaj velja za Slovence, seveda velja tudi za vse postsocialistične družbe. Zdaj, ko so Slovenci se odločili, ne, kar je bila po mojo oceni ena največjih zgodovinskih napak Slovencev, da bodo stopili z Jugoslavijo in stopili v EU, a ne. So v resnici seveda se odločili za te poteze zaradi tega, ker so pač verjeli, da to, kar imamo, že takrat tak imamo in to, kar bomo zdaj bili zraven s to odločitvijo, bo to, da bomo pač ohranili splošno zaposlenost, pa se veste, pač vsi bomo imeli ljudece, pa vsi bomo imeli penzije, pa vsi bomo imeli plače, pa šolstvo bo zastojn, pa zdravstvo bo zastojn, pa vse bo zastojn, tako kot je bilo socializmo. Ampak potem bomo dobili še pa zraven Mercedese in džakuzije in vse tiste pralne praške in vse tiste kaubojke in tako naprej, kar smo včasih hodili kupovati v Italijo. Ne? In zdaj seveda, takrat, ko smo tisti tulili, da to je, ne, to je na teh, da je zdaj na teh, da ljudje dajte njega srat, to je na teh, ne. To, kar se je seveda Slovencem zgodilo z pač prestopom iz socializma v kapitalizem, kar se, ki se je seveda na začetku ni imenoval kapitalizem, ne, to smo samo eni čist na začetku rekli, mi smo zdaj v kapitalizmu, oni so zdaj rekli, mi smo zdaj v tranziciji, ne, torej, ne vem, kaj, ni bilo jasno, kaj zdaj, mislim, mi tranzitiramo. Ljudje sploh niso dejansko razumeli, kaj se dogaja, še danes ne razumejo. Ne? In se pravi, tu mislim, da bi bila dožnost družboslovcem in humanististi, ki se odvarjamo s družboslovom in humanističnimi vedami, da vendar povemo nekaj stvari ljudem. Ne? Zelo se veliko krat in prevečkrat ta gnev, ki ga strani mladih je upravičen glede na družbene razmere, ki so v katerih živite in boste morali živeti, ne? Se v resnici pretoči v medgeneracijsko sovraštvo. Mladina 2010 je recimo pokazala, ne, da so slovenski mladi tisti, ki v največji meri v celi Evropi menijo, da je treba socialne probleme njihove reševati tako, da se starejšim zame in jim da, torej s nečem, čemer mi rečemo redistribucija. Pri čemer seveda se nihče ne vpraša, koliko let je nekdo delal za to, da ima penzijo 700 evrov. Ne? Ne, hočem reči, kar seveda ne, je druga plat problema. In seveda, dost, jaz pač mislim, ne, in to bom tudi poskušala vam razložiti, da je ta v resnici medgeneracijski konflikt, ki je zdaj nastal, točno tista oblika v resnici pretoka nezadovoljstva mladih, ki je seveda upravičena, ne, ki seveda ustreza tistim, ki v tej družbi vladajo. In seveda vladajo ne starejši, da se razumemo, ne, jasno vlada, ne. Kje smo in zakaj? Torej, to je prvi del, prvo vprašanje, ne. Najkrajši odgovor, kje smo, je, da smo v poziciji kolonije. Ne? Danes je, jaz sem to prvič povedala, ali pet let nazaj, ko sem pet let nazaj to prvič povedala, torej Slovenija v resnici je postala kolonija, ne. Zdaj seveda, jaz sem to rekla zaradi tega, ker sem jaz v kolonijah živela in delala. Ne, jaz sem delala v Afriki, v Kamerunu in sem delala tudi na Havaji, ki je seveda tudi izrazito kolonijalno ozemlje, ne glede na to, da je to zvezna država ZDA, ne. Pač, če zdaj ti živiš v kolonije, prepozna situacijo, ne. Seveda, Slovenija je izrazito kolonijalno ozemlje danes, ne. In to seveda ne velja samo za Slovenijo, velja za celo vse postsocialistične države, ker seveda postsocialistične države so
potem, ko so opustile socializem, ki seveda bil resne napake, ne? In tudi takrat sem jaz imela za sistemom probleme, jaz imam pa za vsemi sistemi probleme, ne? Oziroma sistemi imajo z malo problema, ne? Pač, ker, ne? Vse veste, vsi sistemi sicer na veliko zagovarjajo kritično mišljenje, potem, če začne kdo v resnici kritično misli, to glih ni najbolj priporočljivo delovanje, ne? Ampak, hočem reči, ne, ampak ko, smo se, ko so socialistične države opustile socializem, ne, so ga opustile z, mislim, na osnovi v resnici ideološke manipulacije Zahoda, ne, ki jim je predstavil ta korak kot v resnici, in to se seveda naredile tudi elite v vseh po socialističnih državah v Sloveniji enako kot Vse sem rekla, Golobiča sem že jaz to vprašala, in seveda odgovora nisem dobila, da kdaj misli on prevzeti zgodovinsko odgovornost za to, kar je naredil, ne, Sloveniji namreč. Ne, ker on je namreč vodil to manipulacijo, ne, ta, slovenskega javnega mnenja za vstop v EU in v NATO, ne. Mislim, in seveda njegovi možgani niso zanemar, da se razumemo, ne. Moj IQ je ekstremno visok, In poznam samo dva človeka, ki imasta približno taki kuk, kot je moj, in eden od teh dveh je ta človeka. Ne? Spravi, to ni oseba, ki je neumna. Ne? Ne? Ampak hočem reči, gre torej za to, da se pač tisto, kar se je zgodilo socializmom in postsocializmom, je nekaj čisto drugega, kot si ljudje predstavljajo. Ne? Oziroma, kot posebej, ko si mladi predstavlja, moji študenti, ki tega nima nobenega pojma, kaj je takrat bilo, oni mislijo, da vsak je takrat kaj proti govoril, je bil takoj na Golem otoku, pa to ne. Jaz sem povedal, da sem da, jaz nisem bila na Golem otoku, Žižek tudi ni bil na Golem otoku in tudi Mastnak ni bil na Golem otoku in noben od nas ni bil na Golem otoku, čeprav se vidi, da smo stalno nekaj proti govorili. Ne rečem, da nekateri niso bili na Golem otoku, ne? Da se razumemo. Ampak to je bilo pač iz nekih drugih razlogov, če zares, ne? Ampak skratka, seveda, to ni bil neki silno sistem, ki bi kaj dosti dovoljeval različnega mišljenja, sicer tudi ta ni, a ne, da se razumemo. Se veste, da zdaj bo do mene to že, zdaj bom ja šel na sodišče, zato ker sem kao, zaradi moje vloge v organizaciji vstaja, pričemer moja vloga v organizaciji vstaja bila nula, ne. Hočem reči, jaz sem samo bila tam, ko so me prosili, da nesem hobotnico, si nanesla, ker so se vsi ostali odsraljali. Zdaj bom jaz, ne, šel na sodišče, ker sem jaz zdaj, kako bi rekla, blazno nekaj delovala proti sistemu. Zdaj sem rekla, to se mi še v socializmu ni zgodilo, ne bom zdaj govorila. A hočem reči, ne, ljudje so nasedli, ne, ljudje so mislili, aha, ta socializem, seveda enostrankarski sistem, stalna partijska elita, to vse je bilo res, ne, tam oni vladajo doživljenjsko, ne premakneš nikamer. In zdaj, ne, mi moramo to nehati, potem bomo dobili več svobode in ne samo, da bomo dobili več svobode, ker pač je razkave antropološke kažejo, da ljudem se v resnici pravzaprav vključkamo za svobodo, da se razumemo, ne? Zdaj, ta svoboda, pa koliko stranke lahko na oblasti, kot te človekove pravice, večino državljanov v socialističnih državah to ni zanimalo. Seveda, ene je zanimalo tiste, ki so hoteli priti na oblast, pa jim partija ni dovolila, ne, Janša pa to, ne, to razumemo, koga je zanimalo. Ampak, zdaj, večina Slovencev to ni zanimalo. Tudi večina Poljakov to ni zanimalo, večina vzhodno Nemcev to ni zanimalo. Kar je njih zanimalo, je bilo to, da so na Zahodu živeli boljše, kot živimo mi. Ne? In zdaj so oni v resnici pač rekli, aha, zdaj, če bomo mi zamenjali sistem, bomo mi potem ponovili njihov razvoj in bomo na koncu mi taki, kot so oni, a ne? Se veste, to še zdaj govorijo, ne? Mi, Slovenci, moramo narediti te ukrepe moramo narediti, potem bomo takši, kot zdaj ne vemo. Kot je Zahod? Zdaj še ni čist jasno, kateri Zahod, ali bo to zdaj Švica, ali bo to Švedska, ali bo to Nemčija, ali bo to ZDA. To se še zdaj nismo čisto odločili, ali Japonci, kot kdo hočemo biti. Ni nam še jasno. Ampak kot Zahod, ne, kao to je zdaj ena stvar, ker se veli ni, ne. Ampak, dobro, ne? In zdaj vsi v resnici državljani iz nekdanjih socialističnih držav so pravili na to finto. Zdaj bomo mi zamenjali sistem, Potem bomo naredili iste stvari, kot so jih oni naredili, torej naše institucije bomo zamenjali z njihovimi, ne? Naš denar bomo zamenjali z njihovim denarjem, našo ideologijo bomo zamenjali z njihovo ideologijo, naš partijski sistem bomo zamenjali z njihovim strankarskim sistemom, naše skupščine bomo zamenjali z njihovim parlamentom in rezultat ne more biti nekaj drugega, nič drugega kot to, da bomo na koncu živeli v istih državah oziroma v istih družbah, kot živijo oni. Ne? Torej, ta logika, ki je seveda zdaj je Pahorček ponovil na prazniku državnosti, ne, ko sem jaz se skrat gražala, ko sem ga gledala tega mojega študenta, ne bomila. Da, mislim, on je tudi zelo pametno, res je to. On je zelo pametno, sem pač narcisistično modno, ne, ampak hočem reči, je pa zelo pametno, ne, to on je pametno, ne. In sicer ne tako kot Golobič, ampak je pametno.
za razliko od koga drugega, ki ni pametno. Ampak, ne, zdaj, pač ker te vse jaz poznam, ne, ali so bili moji sošolci, ali so bili moji kolegi, ali so bili moji študenti, ste, ne, jaz sem ena starejša gospa, kot v Sloveniji praktično vsakega že poznaš, če ste dovolj dolgo profesora, ne, ne, in vsak seveda pozna tebe, kaj pa drugega, ne, in zdaj razumete, ljudje so padli na to finto, ne, ta finta je bila, torej, obstaja samo en razvoj, ne, obstaja en razvoj, in zdaj v te par razvoj poteka po nekih stopničkah, a ne? Zdaj na vrhu teh stopničk je Zahodna Evropa, zdaj slovenski sociologi so ugotovili, da smo mi tukaj, torej Bernik je napisal, da smo obmoderna družba, torej ne, malo nam še manjka, pa bomo moderni, ne? In zdaj pač, če hočemo postati moderni, moramo to isto pot ponoviti, bomo na koncu prišli iz tja, kjer so oni, ker pot je samo ena in način je samo ena, ne? Zdaj, nimo glede povedano, zdaj se ne bomo spuščali v to, ampak na tak način so si zgodovino in potek zgodovine zamišljali znanstveniki v 19. stoletju, socialni in kulturni evolucionisti, a ne? In 1896, ne, mogoče ni nepomembno, ne, zato da vidite, pač, da je to že več kot 100 let mimo takrat, je Franz Boas, to je bil temeljitelj moderne antropologije na osnovi etnografskega gradiva, ki je bilo zbrano v neevropskih družbah, dokazal, da to ni res. Da razvoj ne poteka tako, razvoj ne poteka tako, razvoj poteka tako, ne? Vsaka družba oziroma kultura se razvija v svojo smer in v končni instanci, no to se potem lahko seveda razne podsmeri še uvajajo, in konec koncev ni enega načina poteka zgodovine, ne? Mislim, načinov, kako zgodovina poteka, je veliko, mi pa grede, eden od teh načinov je seveda slovenski način, ne? In seveda zdaj se izme sledi, da mi nikoli ne bomo, ne ZDA, ne Švica, ne Švedska, ne Nemčija, zaradi tega, ker ni enega poteka zgodovine, ne?